enem kilogramu basmati šparbađet riža je 6, 7, 2, kaj zdaj, kar doma, ne? Ja, vse, pri meni je podobno in vse prav je tak. Vse bo, taki cajti so, kaj češ, vse bo minilo počasi. In zdaj, ko smo veliko doma, itak visimo skos na neto. In kak teden nazaj sem na Facebooku ali pa Instagramu, ne vem točno, sem naletel na joke, ki je šel nekak tak. Sploh ni tak dolgočasno biti doma. Ampak, a mi lahko nekdo razloži, zakaj je v eni kili riža 2811 zrn, in v drugi samo 2734 zrn. Super, simpatičen joke, ne, tak lepo kratek, aktualen, meni se je ful dopadal. Ampak kmalo sem pa naletel na podoben joke, oziroma praktično isti, sam v tem primeru je pa mojster preštel, da je bilo v eni kili 4689 zrn, v drugi pa 4712 zrn. In sem si mislil, ok, zgleda, da je šlo za drugo vrsto riža. Ok, ampak potem pa naletim še na isti joke, tu je pa mojster rekel, da je preštel več kot 8000 zrn v eni kili riža. To je bilo pa meni bolj tak, čaki moj, a to sploh kdo preštel riž, ali se to kar neki na pamet govori? A ko ne moreš foro kar tako od oka napisati, to moraš prešteti. Ok, gremo šteti. Zbral sem basmati špar budget riž. In začel šteti. Najem točno za kast mislil, da bom to kar na hitro preštel. Njop, napaka. Vse smo v karanteni, ampak tuk cajta pa spet ni. In tu je prvi zaključek. Že tole jih je taužit. 10x100. To vse je še pa treba prešteti. Tak da od zdaj naprej štejemo malo drugače. Vzel sem kuhinsko tehnico, ker jo imamo doma. Bo že moglo biti. Jo prižgal, vzel šalco, jo stehtal, ugotovil, da ima 124 gramov in ta podatek vrgo stran, ker ga ne rabim. Je pa fajn vedeti, če te kdo vpraša, koliko imaš težko šalco. Dal vago na nulo in ponovno začel šteti riž. Preštel sem jih 50x100. Jih združil po 1000 in vsak kupček posebej stehtal, da sem dobil neko poprečno težo, ki je bila ravno okrog 15 gramov. Napako tehnice sem ocenil na 2%. Ne bi si mislil, ampak že s tehtanjem preostanka riža sem imel kar neki del. Na koncu sem še poračunal in... rezultati so tu! Torej, v enem kilogramu basmati šparbađet riža je 6, 7, 2, 1, 6, 67216 plus minus 1344 zrn, v drugi kili pa 66820 plus minus 1336 zrn. Stari, kar orang napaka. Tisko je štel, jaz ne vem, ok, za to napako so možne dve variante. Tisko je štel, je res šloh v štetju, res prav ne gremo, nehaj štet, ker ti ne gre. Druga varianta pa je, da kolega ne ve, ko je riš. Ne vem, to, kar ti štel, to ni riš, mogoče fižol. Daj pogooglej, ko je riš prvo. Tako da, komedija, to ni zdaj kar neka zebancija. To moraš biti točno, to moraš biti egzaktno. Veš, ne moraš zdaj kar nekaj napisati, dat na net pa, mogoče jo pa prošlo. Folk zdaj trosi okrog in govori, da je v eni kili, ne vem, 3000, 4000 zrn riža. Pa da, katastrofa. Torej, popravljen joke je. Doma sploh ni tako dolgočasno. Ampak, a mi lahko nekdo razloži, zakaj je v eni kili basmati špar budget riža 67216 plus minus 1344 zrn in v drugi samo 66820 plus minus 1336 zrn riža. Tak nekako. To je to. Fajn se imejte in ostanite doma, pa se vidimo naslednjič.